Kolikšni so stroški vojne v Iranu? Poglejmo podatke različnih think tankov. Združene države Amerike porabijo povprečno 1,5 milijarde dolarjev dnevno oziroma 17 tisoč dolarjev na sekundo za vzdrževanje konflikta. Le eden od 4 ameriških državljanov podpira vojno, čeprav Trumpova baza večinoma ostaja naklonjena. Drastično zmanjšanje izvoza nafte skozi ožino Hormuz je povzročilo, da je cena nafte narasla kot še nikoli v zadnjih 4 letih. Zaradi rekordne porabe naftnih rezerv v skladiščih, kjer vsak dan pride 20 milijonov sodčkov oziroma 30% svetovne oskrbe, česa takega v zadnjih 50 letih še ni bilo, doda se še 290 milijonov kubičnih metrov tekočinjenega plina, kar prizadene številne industrijske sektorje. Ker je nafta še vedno glavno gorivo gospodarstva, uporabljena tako za energijo kot za izdelavo materialov ter elektronskih in farmacevtskih komponent. Najbolj prizadete države so tiste, ki jih vidite na grafu, gibanje borz in seveda očiten padec. Edina izjema je Rusija, saj možnost odprave nekaterih sankcij in dovoljenje za prodajo več virov daje ruski ekonomiji nekaj zraka. Zalivske države imajo težave s prehrano in porabo vode. To puščavsko območje je odvisno od prihoda prehrambnih izdelkov v pristanišča in razsoljevanja vode, da si zagotovi zadostne vodne vire. Trenutni konflikt škoduje oskrbi, napadi so prizadeli tudi objekte za razsoljevanje vode. Kot da to ne bi bilo dovolj, iz zalivskih držav prihaja tudi precejšnja količina gnojil, ki so nujna za gnojenje dela svetovnega kmetijskega sektorja. Vpliv na turistični in finančni sektor zalivskih držav bi bil lahko zelo hud z dolgoročnimi posledicami. Padanje letov v teh državah je posledica krize. Mesta kot Dubaj, Abu Dhabi in Doha gradijo svojo podobo kot finančna središča, kamor se selijo naložbe in davčne rezidence, pogosto tudi z namenom pranja prihodkov iz sivega gospodarstva. Če bi se vojna nadaljevala, bi model zašel v krizo in denarni tokovi bi se preusmerili. Kaj menite? Več informacij v komentarjih ali v opisu.